Živijo in dobrodošli v novi epizodi Lidlove vitalnice. Kaj bi mi dva danes posnela, Flori? Brač. Bravo. Kaj pa na braču? A posnamava en naš dan na braču, na počitnice. Ja. Dajmo. Ej, kaj vama najbolj pomembno na počitnicah? Da skačem v vodo. Meni pa, da imam prijateljstvo. Meni je pa zelo pomembno to, da smo skupi. Da smo s družino. O, bravo, Luči, res je to pomembno, ne? Ker čez leto smo manj manj. In kaj pol počnemo vse? Supamo. Kaj? Supamo. Zelo smo aktivni, ne? Je. Vmes veliko kuhamo, dobro jemo, telovadbo, ne? Gremo skakati na brkadilo. Ja. A se kaj potapljata? Ja. Ajde, punce, akcija! Zjutraj bi še vidno vroče. Je čas za šport. Tek ali pa kolo. Najtežji pri tem teku je pa vstati. Kaj delata? Še manj deva. Zakaj? Da imajo soncu kne v pečke. Je to tvoj zajček? Ja. Kaj pa dela on? Oink, oink. Oink, oink. Počitnice so predvsem čas, da se ukvarjamo tudi z otroci in tudi s kakšnimi stvarmi, ki se mogoče drugače med letom ne. Preko polodneva je čas za družabne igre, da se odmaknemo iz vrtka sonca. Otroci se jih zares zelo radi grejo in pa zares je tako, da se jih preko leta ne grejemo prav velikrat. Za danes je bilo dosti športa, zdaj pa čas za počitek. Naloga naš staršev je, da omejimo uporabo telefona. Ne moramo pričakovati od otrok, da bodo sami iniciativno odložili telefone. Mi smo uporabo omejili na nekje 15 minut dnevno, ker čisto brez pa tudi ne gre. No, naše počitnice se žal približujejo koncu, tako da treba je nazaj v šolo in v službe. Mi smo se imeli zares zelo lepo, upam, da ste imeli tudi vi krasno poletje, tako da vidimo v naslednjem vlogu. Čau!